Živjo, gamerji in lepo pozdravljeni v novi epizodi slovenskega Minecrafta. Wait, what? Je bil to creeper tam? Please die. Creeper je pred našimi vrati. Ojoj. Ok, s tem se bomo pozneje obadali. Kaj ti? Danes nas čaka prva pustolovščina. Med epizodami sem si malo resortiral stvari. Pa spekel do konca rude. In med tem sem pač malo gledal na minimap, ker me je zanimalo, kje se sploh tako nahajamo in kam bi lahko šli kaj početi. In sem opazil, da imamo tu en tempel, katerega bomo definitivno danes šli raziskati. Ter na to sem še opazil, da so tu neka polja oziroma neke njive. To pomeni, da je tu village. Spravi, to dvoje bomo šli danes pogledati. In če se spomnite, smo zadnjič bili tu, to je ta arheološki majn ali kajkoli pač je. Poleg tega bomo tudi danes šli narediti farmo. Zdaj, predvidevam, da bomo naredili neke živalske farme, mogoče ovce, prašiče, ker so, mislim, da blizu. Zdaj, ko smo pripravljeni, pa pojdimo. Zdaj, upam, da bomo tudi kakšne koničke našli, da... Oh, se res, osleka imamo. Samo sedel še moram najti. Bi se upadali s creeperom. Ne, da nam ne bo tu eksplodiral, pa nam pol hiše raznesel, ko ponavadi. Ok, nič. O, gledajte, tu še imamo fosile, na katere smo čisto pozabili. Dajmo to kar skopati ven. Skaj pa vein miner ne dela, to pa je čudno. Dajmo hitro to popraviti. Evo, tako. A, gledajte, še več fosilov. Excellent. O, gledajte, vse pa tudi krave imamo tu. Tako da bomo tudi mukice malo naredili. Sorry, skaj bi pa sploh farmo imeli tako. Ok, vem, da sem govoril, da bi imeli tukaj spodaj. Samo sem potem spet premišljal, ko bi mogoče bilo to dober prostor za dinozaure, če bi jih imeli tukaj spodaj. Zdaj premišljam, da bi celo farma tukaj bila. Med hišo pa med onim arheološkim rudnikoma. Zdaj, če bomo hoteli tudi farm narediti, bomo rabili ogromno lesa za ograde, pa za potke. Tako da bomo tudi med potjo nabral nekaj lesa. Zdaj, med epizodami mi je tudi nekdo komentiral, da bi šli se pač obadati z tinkerskim konstruktom. Tako da to je v bistvu mod, kateri nam omogoča, da lahko imamo boljša orodja pa boljša orožja. Tako da bomo tudi na tem delali. Zdaj, mogoče ne to epizodo, skoraj zagotovo pa naslednjo. Zakaj se ta vejme ne bi bila spet? Dajem še kar tu nabrati. Oh, in gledajte, to je pa zdaj tista... čakajte malo, to sta dve. Arheološka templa se mi zdi, da sta. Aha, eden je čist blizu vasi. Drugi je pa tu malo stran. Ok, gremo prvo tistega pogledati. Zdaj, če se dobro spomnim, nisem sicer prepričan, v teh arheoloških hišah ogromno knjig ter izkopanin oziroma ogromno fosilov. Mogoče kakšen DNK, če to bilo super, tako da bo zelo dober boost. In gledajte, tam je še eden desert temple, tako da še bomo tudi cašli. O moj bog, to je ful dobro. Ok, gremo prvo zdaj. Ouch. Ok, skoraj bi padel. Zdaj pa gremo raziskovati ta tempel. Ok, ta tempel tako dobro zgleda, da premišljam, da bi se celo notri vselili. Ok, če ste za to, da bi začeli pa, da bi živeli v templu, dajte to napisati v komentarje, ter lajkajte video, pa bom premislil, če bi slučajno preselili svojo hišo sem. To bi mogoče zakon bilo. Ok, kaj zdaj? Wow, tu notri je dosti zlata, sicer ni fosilov, na katere sem upal. A to je trapped chest, kaj to pomeni, da lahko eksplodira kaj tu? Upam, da ne. Ok, jaz bom te čiste vzel, gledajte, ne vem, kako se naredijo. Pa vem, da se ful dosti da z njih narediti. Zdaj so pa te stopnice gor? Kaj to še gor kaj je slučajno? Kak je chest? Ni glih videti. A tukaj so chesti. Ok, boni mi glih kaj dosti ne pomagajo. Kaj imate v teh častih? O, zlato! Zakon. Dajmo to vzeti. Kaj pa je tu? Obsidian. Ok.
To ni slabo. Ok, to bom kar nazaj dal. A nisem dobro postavil. Moram tako postaviti. Ja, ok. O, gledajte, pa tu še je 102 često. Dam kar to vse vzeti. Ok, zdaj loot sicer ni bil tako, kot sem upal. Pravi, jaz sem upal, da bo tu ogromno fosilov, pa ogromno DNK-ja, ampak nažalost pač v tem templu očitno tega ni. O, je pa sugar cane. To bom pa tudi rabili. Tako da bom kar to nabral. Zakon. Ampak je vseeno bil zelo dober loot. Mislim, glede na to, da smo dobili ogromno zlata, pa dobili smo ogromno pottery shardov, kateri niti ne vem, zakaj se uporabljajo sicer. Če slučajno veste, zakaj se uporabljajo, dajte mi napisati v komentarje, prosim. Da bomo še kaj z tega naredili. Pa gremo tu gor. Kaj, že smo brez hrane? Ja, definitivno moramo to epizodo narediti. A gledajte, zajčki. Zdaj v teh templjih, pač puščavskih templjih, se skoraj prepričam, da lahko dobimo ogromno diamantov, pa sedel, katere nam, sedle, katere nam bodo definitivno pomagale pri adventurih, ker bomo lahko konje začeli jahati. Auč. Okay. Zdaj pa moramo spet paziti, ker je tu spodaj TNT, da ga ne bi razneslo, tako da bom kar šel ta TNT tu ničit, ker drugače bom ga skoraj zihaj enkrat sprožil. Kaj je to za luta? To je useless. Sem upal na diamante pa sedlo. Kaj je to za luta? Ti me ne zajebavaš? Ok, emeraldi, to ni tako slabo, ampak... And one golden apple, kaj pa to? Curse of Vanishing. Kaj mi ta knjiga pomaga? Če dam ta enchantment gore na katerikoli tool, pa umrem, bo izginil, tak da useless, to je sedno useless loot. Sem upal na diamante, pa na sedlo, pa dobim pa nič. Jo, to ni dobro. Veste kaj, v bistvu bom pobral te kamne tukaj ven, ker se mi zelo všeč. Pa bih rad mogoče uporabil v svoji hiši. O, gledajte, pa še fosile smo našli. To je samo en blok biofosila, pa še dobimo bone. Ok, danes nimamo laka glih nekaj dosti, ampak upam, da bomo toliko več laka imeli v villageu. Vidimo kar gor. Ok, pesek še imamo. Ok, daj, gremo kar te vse pobrati, ker bi jih rad imel. Pa niti ne vem, kako se naredijo. Če mogoče kdo ve, kako se ti bloki naredijo puščavski, kako tako zakon zgledajo, naj mi prosim napiše v komentarje. Ok, da gremo tu gor. Tako. No, zdaj bomo še pa šli raziskati, če slučajno je tukaj še en tempel zraven. Da še hitro tistega raziščemo. Ne mislim, da ni videti. Kaj, kaj je bilo? Nič, te se bomo pa odpravili kar v vas. Pa gremo, čakaj, v kjeri smeri pa sploh je vas? Aha, na sever moram iti, se pravi tja. Zdaj super bilo, če bi res kako sedlo našli. Samo nisem pa prepričan, če lahko v vaseh najdemo sedlo. No, kaj pa si ti? Aaaa, te pa že poznamo. Okej. Kje pa so villageri sploh? A ja, pa zagraditi moramo villagere dol, drugače jih bodo zombi bili. Ok, ta je že zagrajen. Odlično. Zdaj bom pa tukaj dole zagradil. Hitro bom bo skopal eno jamo. En torč dal dol. Taj, ne, kam greš? Wow, to pa mislim, da je arheološka hiša. Jo, gledajte to. To je noro. Ok. Oh, music disc. Ok, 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 ok. To pa zdaj že malo boljše zgleda. Sem zdaj pa vsega ne bomo mogli naenkrat domov prinesti, tako da bom mogel mogoče celo med epizodami iti sem, ali pa ko bomo naslednjišli sem, bomo te stvari pobrali. Ojoj, gledajte, prvi zombi je tu. Kaj pa bomo zdaj? Nič. Zdaj bom hitro šel tukaj. Oh, še en tempel. Wow! Ok, te pa gremo najprej tempel raziskati. Potem bomo pa šli
Raziskavat će oni tempel arheološki. Da res upam da nas ne boju zombiji bili. Jer krv se tak zlo temno. Da gremo tu dole. Moramo pazit da nam TNT ne eksplodira. Okej, nije nam eksplodirao. Odlično. Ker sem prepričan, če to tu eksplodira, smo na mestu mrtvi. Dakle, dajmo pobrati čest. Ah, nekaj bomo spet mogli ven vrčiti. Ja. Tako. Stringen, tako zelo ne rabimo. Ja, dajmo to tudi pobrati. Kaj tako nujno ne rabimo? Spider Isle. Zihar ne rabimo. Lahko vesi. Okej, okay, to ni tako slabo, samo ga ta moment tudi ne rabimo. Tako da tega ne bom pobral. Pa lahko pridemo pozneje po to. Oh, Diamond Horse Armor. Zakon, dajmo to vzeti. Dajmo še te stvari pobrati. Mogoče kaj z villagerjem istrejdamo. A, bounce pa imamo že preveč, oziroma kosti. Nič. Pa se gremo kar gor odpraviti. Na površje. Pa še oni drugi tempelj raziskati. Kaj, dosti zombijev tu zunaj? Wow, okej, okay, ni jih tako malo. Okay, gremo prvo kar spider ubiti. In imamo prvo borbo z zombiji. Ok, spidera smo ubili. In tu še imamo dva zombija. A kaj bomo pa s creeperjem naredili? Okej, okay, zombiji niso tako neumni, da bi šli v kaktuse, hotel sem jih napeljati, da bi v kaktuse odšli in bi se mogoče celo sami vbili. O ne! Udarili v me, ja. A, zdaj še pa imam... oni debuff na hrano. Ok, gremo hitro v tempelj. Ker tu je svetlo, pa mogoče ne bodo šli zombiji sem not. Ok, gremo hitro domov, ker tu je... Zelo preveč, ful preveč zombijev. Da bi se zdaj z njimi borili. Ker še nimamo še diamantnih stvari. Nimamo diamantnega meča, nimamo diamantnega oklepa. Pa smo mogoče še nismo glih zadosti močni. Oh, skeleton! Ne strelijo nas! Žu, spider. Sorry, osliček, nismo našli sedla. Tako da zaenkrat si še vedno neuporaben. Ok, gremo hitro spat. Ah, ja, lahko smo šli spat. Ok, zdaj bomo postavili dva česta dol. Dajmo vse te stvari not. Evo, tako. To bi zdaj ne bil pač prvi del epizode. Zdaj pa še gremo v drugi del epizode. Da naredimo eno farmo. Sam bi to mogel na dva dela razdeliti, verjetno. Za kje bi imeli sploh farmo? Temu pa tu zdaj naredili konec epizode. Vi pa mi dajte napisati v komentarje, kje bi raje videli, da bi bila farma, če tukaj od spodaj, v kotlini, ali bi pa tu v kotlini bili dinozauri, pa naredimo farmo zgoraj na površju med hišo, pa med tem arheološkim rudnikom, ali pač kaj je, odkritjem, ali ne vem. Skratka, upam, da ste uživali v epizodi, če ste, ne pozabite kliknite lajka, dajte se subscribe za več epizod, kliknite zvonček, pa se vidimo naslednjič. Adio.